samo eno mini raziskavo. Kako se vam zdi varnost v Kopru? Kako je, je Koper varno mesto po vašem mnenju? Ja. Ja, se počutite varni? Jaz, ja. Jaz sem sploh tak tip, da se ne počutim zlepa ogrožena. Hvala. Zdaj, ker sem že od rojstva hodila tako po svetu, kaj bi neka, peš recimo do avtobusa, kot otrok, ko smo hodili v šolo, ne, ko sem bila na vasi živela, tako da... Tudi, ne vem, se govori o nekih vedno večjem kriminalu, ampak tega ne čutite v Kopru, recimo? Jaz ne, res ne. Ne čutim tega tako, kot ogroženo še zaenkrat. Je pa res, da se zmeri bližje smo Evrope in tem zahodnim državam. Tako, vsaj ker je več, kot je bilo, ne? Če primerjam 30 let nazaj, ne? Tako. Super. Najlepša hvala. Prosim. V Kidričevi je hiša strahov pravi, ne? Je ulica. A ja, in menite, da je kaj, zvečer to lahko nevarno, ali tako? Ne. Nismo tu. Kaj probim premec, kar še nasilje, tako da mislim, da je, no. Torej, recimo ti ni strah zvečer se gibati po Kopru? Ne. Ker večinoma gremo, ne vem, lahko tudi, ko pridemo s treninga, smo dve hitek, ni panike, no.